Pozdravljeni, spet se javljamo iz Unionske dvorane. Z mano je Grega iz skupine Klavimerata. Grega, zdravo. Zdravo. Ukvarjate se z izvajanjem različnih del iz različnih obdobij in različnih slogov. Vam je kateri bolj pri srcu, kateri manj? V bistvu ne, vse igramo in vse nam je pri srcu. Torej, na programu se najde tiste skladbe, ki jih radi igramo. Kaj pa bomo slišali na lentu? Na lentu tri priredbe Piazzolle in Bacha. Vaš trio sestavljajo klarinet, violina in klavir, večkrat pa sodelujete tudi s pevko, kontrabasem, harmoniko. Piazzolla je v osnovi solist na harmoniki in brez tega ne gre, ne moreš igrati Piazzolle brez harmonike. Torej, je v bistvu originalna zasedba, ki je igral Astor, razen kitare, ki jo nadomešča klarinet. Torej, jaz sem kitarist. Prej ste se imenovali trio Manifesto, zakaj sprememba imena? Torej, trio Manifesto, ampak ker je bil tako malo jezno ime, so se ga na skrb strašili, če smo s tem imenom prišli, torej smo si rajši dali malo bolj nežnega. Kaj pa za vas pomeni Lentanje? Lentanje, Maribor. Fajn se imeti.